Grmovško dom na Kopah sije v novi podobi. Nove možnosti za razvoj turizma. Klub slovenskih podjetnikov obiskal Koroško. V svoji družbi želijo tudi koroške podjetnike. Slovengradec zasijal v soju prazničnih luči. Praznično in lepo. V Dravogradu lahko tudi letos drsate. Edino drsališče na Koroškem. Ravne v soju praznične razsvetljave. Prišel je tudi Miklavž. Na Višji strokovni šoli podelili diplome letošnjim diplomantom. Kar 69 novih. Dobrodelna tržnica na Dravograjski osnovni šoli. Solidarnost. Na Muti prižgali prvo svečko na adventnem vencu. Poseben in drugačen. Vhod v Slovengradec znova krasi adventni venček. Največji na Koroškem. V središču Dravograda adventni venec spominja na praznični čas. Prva svečka v snegu. V Mislinji svečano obeležili dan invalidov. Mislinja prijazna do invalidov. Dragi gledalke in gledalci, dobrodošli v oddaji Koroški dogodki, kjer se za vas vedno trudimo pripraviti na vse raznolike dogodke. Ja, december je tu in marsikatera mesta na Koroškem so s prazničnim okrasjem že razsvetlila turobnost decembrskih večerov. In dovolite nam, da vam tudi ta večer danes mi razsvetlimo, zato ostanite z nami. Med vsemi zimskimi športnimi središči v Sloveniji bo v novi smučarski sezoni v turistični ponudbi največ novosti ravno na Kopah, na slovengraški strani Pohorja. Sedanjemu počitniškemu naselju z osrednjim hotelskim objektom, Lukov dom in sodobnemu celoletnemu postajališču za avtodome so v neposredni bližini dodali povsem prenovljen Grmovškov dom 150 ležišči. V njem je poleg restauracije tudi prenovljen Holzer Pub, kjer se bodo lahko gosti zabavali vse dni v tednu. Ob odprtju smučarske sezone so v podjetju Vabo, ki upravlja smučišča na Kopah, javnosti predstavili letošnje novosti. Podjetje Vabo, ki upravlja celoletnim gorskim centrom Kope, je od ustanovitve konec 90. prejšnjega stoletja tudi motor razvoja celovite turistične ponudbe v občinah Slovengradec in Mislinja. Podjetje v sodelovanju z družabnikom Primožem Kotnikom vodi Boštjan Paradiš. Absolutno, glede, Kope imajo sedaj novo dimenzijo, s 15,3 milijone vrednosti investicije smo poskrbeli tako za nastanitve z novim Grmovškovim domom, kjer imamo 160 kvalitetnih postelj, kakor smo poskrbeli tudi za obnovo, celovito obnovo, bom rekel, in konkurenčnost smučišč, kajti to pomeni danes, da imamo od tega trenutka naprej odprte dve nove, štiri sedežnice, eno novo vlečnico in Kope imajo sedaj, bom rekel, res lep potencial konkurenčnega turizma v Sloveniji. In ne samo Kope, poudariti treba, da tudi vsa ostala slovenska smučišča, kar 9 centrov odpira nove naprave in država je priskočila. In bomo rekli, tukaj se bojo videli tudi multiplikativni učinki in tukaj se bo videlo, kako pomembno je, da se vlaga ta gorski turizem. Saj gorski turizem je tisti, ki v Sloveniji ustvarja največ nočitev in želimo si teh vlaganj še naprej, želimo si vlaganja v umetno zasneževanje. Ministrstvo za gospodarstvo, turizem ima tudi veliko programov na področju samih nastanitev in ja, res je, Slovenija postaja konkurenčna ne samo na Balkanu, ampak Slovenija postaja evropsko konkurenčna in svetovno konkurenčna destinacija in samo s takšnimi investicijami in pa z naborom pravih stvari bomo lahko razvijali turizem v Sloveniji naprej. Za letošnjo zimo so z dvema novima sedežnicama in vlečnico popolnoma prenovili tudi žičniški sistem. Preuredili so vseh 10 smučarskih prog in jim dodali še 3 nove. Za izgradnjo naprav in nov doživljajski park so namenili dobrih 10 milijonov evrov. Ja, mi smo z temi investicijami smo pokrili 4 sedežnico Pahrnik, 4 sedežnico Kopnik, vlečnico Velika Kopa. Pod temi progami smo naredili nove proge, to se pravi pod sedežnicami in na Kopniku in na Pahrniku, ne.
Potem so pa celoletni trajnostni turizem, v okviru programov smo pa potem naredili še bike park, adrenalinski park, pot med krošnjami. Nabavili smo 30 električnih koles, 20 koles za bike park. Po Pohorju imamo označenih 400 km prog in razvili smo digikartico, ki bo naše goste varno pripeljala na našo destinacijo nazaj ali pa na destinacijo, ki si bojo zaželeli. Sezona se bo začela jutri, ko odpremo dve progi, Pungart in pa Sedlo, in tudi kapacitete imamo popolnjene. V naslednjem tednu imamo zasedene vse kapacitete z šolami naravi. Skratka, kot smo prej napovedali, 50 dogodkov skozi celo zimo, to je res nekaj, kar pomeni, da gradimo na vsebinah. Poleg tega odlična šola smučanja, družinska zgodba, skratka, pridite in preizkusite Kope. Prenova Gamovškega doma je veljala 5 milijonov in 40 tisoč evrov. Celotna investicija, vključno z žičnicami, je tako presegla 15 milijonov. Brez dodatne pomoči države in Evropskega sklada za razvoj v višini 50 milijonov za vseh 9 smučarskih centrov v Sloveniji, vključno s Kopami, bi tolišnjega zalogaja sami ne zmogli. Z prihodom na naše ministrstvo smo samo povzeli dobre projekte, dodali sredstva in jih v bistvu razdelili prek razpisov. In evo, danes je rezultat, če nam bi še on gor malo namenil snega, potem je ta zgodba lahko res fantastična, ampak jaz sem danes, se veste, v teh časih lahko tudi zadovoljen, da so take pozitivne zgodbe v Sloveniji in jih je veliko. In kako je z investicijami v prihodnje? Ja, mi imamo, v te, ko so razpise že tako v dan bil za nastanitvene kapacitete, za dvig kvalitete, za dvig dodane vrednosti. Zakaj? Zato, da bomo lahko poklicam, kot je delavcem v turizmu, kuharjem, natakarjem, pomočnicam, dvignili ugled. Mi rabimo, da dvignemo ugled tem poklicam in s tem v bistvu dvignemo to tudi našo ponudbo in potem bomo lahko vsi skupaj zadovoljni. Na prireditvi ob odprtju prenovljenega Gamovškega doma in nove smučarske sezone se je minister Han zahvalil svojemu predhodniku Zdravku Počivalšku za prizadevanja v razvoj slovenskega turizma v prejšnji vladi in čestitev Boštjanu Paradižu za priznanje Zlati Triglav, ki ga Društvo turističnih novinarjev Slovenije podeljuje za dosežke na področju turizma in ga je podjetje Vabo prijelo ob letošnjem dnevu turizma. Tudi turistični novinarji smo ocenili, da je to največji dosežek letos v Sloveniji, zato smo podjetju Vabo podelili največje turistično priznanje v Sloveniji, mi mu kar rečemo turistični Oskar, to je Kristalni Triglav. In kot zdajle vidim, so si ga pošteno zaslužili. Zanimalo nas je, kako ocenjuje ta hiter razvoj Kop župana Slovenjgradca in Mislinje. Ja, velik dogodek za Mislinsko dolino, za celotno Koroško, jaz bom rekel še širše za Slovenijo, Evropo in pa dejansko za cel svet. Nova velika pridobitev, nova žičniška infrastruktura, nove nočitvene kapacitete in pa nov razvoj celotne destinacije Koroške. Seveda velik zgodovinski mejnik v razvoju naše destinacije in na tem mestu res čestitam vsem vizionarjem na podjetju Vabo, vsem zaposlenim, ki so verjeli v to zgodbo in jo dejansko pripeljali do točke, kjer smo danes. In verjamem tudi na izrečene besede, ki so jih v nagovoru povedali, da bo to eno izmed najboljših centrov v Evropi in jaz kot župan sosednje občine, čeprav občine, odkoder prihaja sedež podjetja Vabo in odkoder se dejansko vsi turisti pripeljajo sem na Kope, sem na te besede izredno ponosen in tudi verjamem glede na celotno zgodovino, da bodo tudi realizirane. Jaz sem zelo ponosen, da je občina del te zgodbe, ki jo ustvarja podjetje Vabo. Veliko je bilo polemike oziroma tudi metanja polem pod noge na začetku, ko smo začeli sodelovati, ampak jaz sem verjel v podjetje in tukaj se ustvarja zgodba, na katero sem res zelo ponosen. In čestitke tako Boštjanu kot Primožu, vse kompletni ekipi, vsem izvajalcem, kar so tu naredili v te zadnjem letu, to je fantastično in jaz kot župan Mislinja, kot župan tega območja tukaj sem lahko samo ponosen in iskrene čestitke.
Ob koncu pa še podatek, da se bodo to sezono cene smučarskih kart za enotnevno smuko gibale med 33 in 37 evri, toda pozor, ob ponedeljkih in torkih pa boste lahko celi dan smučali že za nekaj manj kot 20 evrov, vključno z malico. V letu, ki se poslavlja, je bilo za nas precej preizkušen, precej novih izzivov, vendar smo skupnimi močmi in povezani leto zaključili uspešno in srečno. Prav tako si želimo in želimo tudi vsem v letu, ki prihaja, da bi skupaj z medsebojno povezanostjo in sodelovanjem krojili lepo, uspešno, zadovoljno leto, ki bi bilo polno toplih objemov, iskrenih pogledov in srečnih trenutkov. Vsem našim uporabnikom in njihovim svojcem, vsem sodelavcem, vsem občanom koroških občin, vsem našim poslovnim partnerjem in prijateljem želim predvsem srečno. Spoštovane korošice in korošci, v leto, ki prihaja, vam želimo predvsem zdravja in sreče. Naj vas okrožijo pozitivni in dobri ljudje. Družite se s tistimi, ki vam dajo pozitivno energijo. Družina Frater in kolektiv Higala vam želi v 2024 vse dobro. Kmalo bo tukaj novo leto, priložnost za nove odločitve, nove uspehe, nove ideje, novo srečo. Ekipa Robeta vsem skupaj želi modre odločitve, ustvarjalne ideje in brezmejno srečo. Spoštovane gledalke in gledalci, ob koncu leta se želim v imenu celotne skupine TAP osebno obrniti na vas in vam izreči iskrene novoletne želje. Leto, ki se poslavlja, je prineslo prav posebne izzive. Poplave so prizadele marsikoga od nas in takrat je bilo potrebno stopiti skupaj in pokazati veliko mero poguma in solidarnosti. Ob tem se želim zahvaliti vsakemu posamezniku in vsem prostovoljcem, ki so pomagali pri sanaciji. Naša moč je v povezanosti, skupnem delu in v podpori, ki se izkazujemo med seboj. Ob vstopu novo leto želim, da nas še naprej združuje optimizem, da skupaj soustvarjamo prijetno in uspešno skupnost. Naj bodo prihajajoči dnevi polni ljubezni, sreče in pozitivnih presenečenj. Ohranimo spoštovanje do drug drugega in negujmo vrednote, ki nas delajo krepostne. Hvala vam za vašo podporo in zaupanje v skupino TAP. Srečno in veselo novo leto vam želimo. Lepo pozdravljeni. Podzemlje Pece je turistični rudnik in muzej v Mežici, ki spada med bolj obiskane turistične točke na Koroškem. Ravno letos smo pri nas pozdravili že 400 tisočega obiskovalca. To pa ni bila edina lepa novica letošnjega leta, namreč od avgusta naprej se ponašamo kar z dvema produktoma, ki nosita naziv Slovenian Unique Experience oziroma edinstveno doživetje Slovenije. Že 2019. nam je Slovenska turistična organizacija to znamko podelila za ogled rudnika z kajakom. Od avgusta letos pa se z to znamko ponaša tudi naš Black Hole Trail, to je gorsko-kolesarska pot skozi rudnik, ki je namenjena izkušenim gorskim kolesarjem. V letu 2024 vsem skupaj želim same dobre stvari. Veliko sreče, zdravja, uspehov, osebnega zadovoljstva. Pa da bo naslednje leto nekoliko prijaznejše. Vi pa vsi lepo povabljeni v naš rudnik, da se v letu 2024 tudi vi podate na naše podzemne avanture z kolesom, kajakom,
peš ali z rudarskim vlakom. Naj zaključim samo še z rudarskim srečno. V Mladinskem kulturnem centru Slovenjgradec je pred dnevi potekala predstavitev kluba slovenskih podjetnikov s polnim imenom Slovenian Business Club, ki ga vodi uspešen slovenski podjetnik Joc Pečečnik. Namen njegovega obiska Koroške je bila predstavitev vseslovenskega podjetniškega kluba koroškim podjetnikom in jih pritegniti v ta elitni klub. Na predstavitvi so bili poleg nekaterih predstavnikov podjetij, župana Slovenjgradca in Mislinje, Tilna Kluglerja in Bojana Borovnika, podžupan Rave na Koroškem Peter Stočko ter županja Črne na Koroškem Romana Lesjak. Zanimanje za klub slovenskih podjetnikov je presečne. Število njegovih članov, odkar ga vodi podjetnik Joc Pečečnik, se je letos pospelo na 412, ti pa zaposlujejo skupaj 22 tisoč delavcev. Predvsem gre za uspešna podjetja, ki se pospešeno uveljavljajo doma in na tujem. Tudi na Koroškem je vrsta odličnih podjetnikov in podjetij in prav te bi po Pečečnikovih besedah radi pritegnili v klub slovenskih podjetnikov. Svoje obiske po regijah z namenom, da se pogovarjamo z lokalnim skupnostim, kako lokalni predstavniki in podjetniki, naši člani, vidijo razvoj bolj homogene Slovenije v prihodnosti. V bistvu se vedno pojavljajo iste težave, premalo možnosti vplivanja in odločanja na regionalnem nivoju, preveč centralizirana država, težek proces pri umeščanju v prostor. Seveda v Koroški regiji pa še večjo občutljivost glede na ujme, ki so bile v preteklem letu in pa nasploši že 30 letja trajajoče planiranje infrastrukture tako proti severu kot proti vzhodu in s tem povezane vse težave, ki jih imajo in občinski veljaki in podjetniki za razvoj tega dela. Udeleženci dogodka so spregovorili o aktualnih razmerah, s katerimi se sooča koroško gospodarstvo. Opozorili so na nekonkurenčnost gospodarstva, največ pripomb pa je bilo slišati na odrezanost Koroške od ostalih delov Slovenije, predvsem zaradi slabih cestnih in železniških povezav z osrednjo Slovenijo in kadrovsko podhranjenostjo, saj mladi v velikem številu odhajajo iz pokrajine. Jaz moram na tem mestu čestitati vsem našim podjetnikom, ki ustrajajo tu kljub razmeram, ki vladajo na Koroškem, predvsem mislim tu našo infrastrukturo, kajti zagotovo bi lahko bila njihova vlaganja v razvoj in pa drugo dodano vrednost podjetja višja, okolikor bi imeli nižje, predvsem logistične stroške. In že vidimo z navadnim avtom se peljati po teh naših cestah, kaj šele večji kamioni, imajo res ogromno težav. Ampak mislim, da imamo ogromno dobrih podjetij tu na Koroškem, zdravih podjetij, čeprav se je v zgodovini kar nekaj večjih industrij zaprlo. Pa mislim, da je tu zdaj pa priložnost mogoče res za rojevanje manjših butičnih podjetij, ki dajejo veliko dodano vrednost njihovemu poslu in pa ne nazadnje tudi naši občini, celotni Koroški. Verjamem pa, da bi z možnostjo lažje spremembe občinskih planov lahko naredili tudi razvoj podjetništva na Koroškem še intenzivneje, še hitreje, ker spremeniti neko določeno območje v podjetniško cono je res velik izziv za vsakega župana. En lep primer je v Slovenjgradcu, kjer imamo že 2 leti komunalno opremljeno podjetniško cono v velikosti 5 hektarjev, pa zaradi umeščanja še druge infrastrukture za spremembo občinskega prostorskega akta žal te cone ne moremo aktivirati in že približno 5 let umeščamo določeno infrastrukturo v prostor. Slišati je bilo tudi kritike na račun aktualne politike. Gospodarstveniki, s katerimi so soglašali tudi prisotni župani, ne pričakujejo ničesar podarjenega strani države, so pa proti vedno novim obremenitvam. Kritični so bili tudi na račun zapletene birokracije in dolgih upravnih postopkov. Mi smo že predlagali zamrznitev cen določenih
gradbenih, pa tudi projektantskih, pa ne nazadnje tudi nadzornikov, ker se še sedaj vidi, da so se cene od pred poplavami pa sedaj zelo, zelo dvignile. Tako da to jemljem kot nekaj resnega, hkrati tudi nekaj nujnega in upam, da bo ta predlog uspel, da bo država limitirala cene vseh upletenih v popoplavno obnovo. Kako na široko so odprta vrata podjetnikom v vaši občini? Na široko. Problem, ki ga imamo mi, je prostorski problem. Dejansko je občina Črna pač upeta med hribe in prostorsko imamo dejansko problem. Smo pa želeli odpreti obrtno cono v tem letu, imamo tudi v občinskem prostorskem načrtu to, ampak so nam poplave to preprečile, vendar ostaja to še vedno naša naloga. Je pa seveda problem v tem, da je cestna povezava med Črno pa med drugimi kraji izredno slaba in potem se podjetniki raje preselijo, ne vem, na Ravne ali kam drugam, zato da imajo lažje dostope, zato da imajo lažje to transport in to je po njih, mislim, po svoje razumljivo. Mi bi si seveda želeli, da bi tudi kak obrtnik še odprl svojo dejavnost v Črni, je pa naša naloga, da začnemo intenzivno delati na turizmu in verjamem, da bomo s tem privabili tudi veliko obiskovalcev v naš kraj. Klub slovenskih podjetnikov je skupaj s fundacijo Rdeča žoga ob koncu srečanja županji Romani Lesjak izročil donacijo v višini 25 000 evrov za odpravo posledic avgustovske poplave. Podpisali so tudi pismo o nameri. V letu, ki se poslavlja, je bilo za nas precej preizkušen, precej novih izzivov, vendar smo skupnimi močmi in povezani leto zaključili uspešno in srečno. Prav tako si želimo in želimo tudi vsem v letu, ki prihaja, da bi skupaj z medsebojno povezanostjo in sodelovanjem krojili lepo, uspešno, zadovoljno leto, ki bi bilo polno toplih objemov, iskrenih pogledov in srečnih trenutkov. Vsem našim uporabnikom in njihovim svojcem, vsem sodelavcem, vsem občanom koroških občin, vsem našim poslovnim partnerjem in prijateljem želim predvsem srečno. Spoštovane Korošice in Korošci, v letu, ki prihaja, vam želimo predvsem zdravja in sreče. Naj vas okrožijo pozitivni in dobri ljudje, družite se s tistimi, ki vam dajo pozitivno energijo. Družina Frater in kolektiv Higala vam želi v 2024 vse dobro. Kmalo bo tukaj novo leto, priložnost za nove odločitve, nove uspehe, nove ideje, novo srečo. Ekipa Robeta vsem skupaj želi modre odločitve, ustvarjalne ideje in brezmejno srečo. Spoštovane gledalke in gledalci, ob koncu leta se želim v imenu celotne skupine TAP osebno obrniti na vas in vam izreči iskrene novoletne želje. Leto, ki se poslavlja, je prineslo prav posebne izzive. Poplave so prizadele marsikoga od nas in takrat je bilo potrebno stopiti skupaj in pokazati veliko mero poguma in solidarnosti. Ob tem se želim zahvaliti vsakemu posamezniku in vsem prostovoljcem, ki so pomagali pri sanaciji. Naša moč je v povezanosti, v skupnem delu in v podpori, ki se izkazujemo med seboj. Ob vstopu novo leto želim, da nas še naprej združuje optimizem, da skupaj soustvarjamo prijetno in uspešno skupnost. Naj bodo prihajajoči dnevi polni ljubezni, sreče in pozitivnih presenečenj. Ohranimo spoštovanje do drug drugega in negujmo vrednote, ki nas delajo krepostne. Hvala vam za vašo podporo in zaupanje v skupino TAP. Srečno in veselo novo leto vam želimo. Lepo pozdravljeni. Podzemlje Petze je turistični rudnik in muzej v Mežici, ki spada med bolj obiskane turistične točke na Koroškem. Ravno letos smo pri nas pozdravili že 400 000 obiskovalca. To pa ni bila edina lepa novica letošnjega leta. Namreč od avgusta naprej se ponašamo kar
z dvema produktoma, ki nosita naziv Slovenian Unique Experience oziroma edinstveno doživetje Slovenije. Že 2019. Nam je Slovenska turistična organizacija to znamko podelila za ogled rudnika z kajakom. Od avgusta letos pa se z to znamko ponaša tudi naš Black Hole Trail, to je gorsko-kolesarska pot skozi rudnik, ki je namenjena izkušenim gorskim kolesarjem. V letu 2024 vsem skupaj želim same dobre stvari. Veliko sreče, zdravja, uspehov, osebnega zadovoljstva. Pa da bo naslednje leto nekoliko prijaznejše. Vi pa vsi lepo povabljeni v naš rudnik, da se v letu 2024 tudi vi podate na naše podzemne avanture z kolesom, kajakom, peš ali z rodarskim vlakom. Naj zaključim samo še z rodarskim srečno. V prihajajočem letu vam želim zdravja, obilo poguma in vsega tistega, kar si vsak izmed vas želi. Vse najlepše! Spoštovani, v imenu celotnega kolektiva Koroške lekarne bi se vam rada iskreno zahvalila za vaše zaupanje, podporo in sodelovanje v preteklem letu. Glavno poslanstvo Koroške lekarne je zagotavljanje nemotene dostopnosti do lekarn, strokovno svetovanje in kakovostna oskrba zdravili ter našimi dodatnimi storitvami. S tem pomembno prispevamo k ohranjanju zdravja in dobrobiti vseh vas prebivalcev Koroške regije. Vaše zaupanje, podpora in zadovoljstvo so ključni dejavniki, ki nas usmerjajo in motivirajo pri nadaljnjem delu. Ob prihodu novega leta vam želim, da bi praznične dni preživeli v miru, veselju in toplini bližnjih. Novo leto pa naj vam prinese obilje zdravja, sreče, lepih trenutkov in uspehov na vseh področjih vašega življenja. Leto, ki se izteka, je bilo v znamenju zaupanja, ki ga nam izkazujete že vrsto let. Prihajajoči prazniki so idealen čas, da se zahvalimo. Najprej naši družini, nato prijateljem, ne smemo pa pozabiti naših odličnih sodelavcev, poslovnih partnerjev in vseh ostalih, ki so nam pomagali utrjevati poslovno pot. Hvala. Želimo vam lepe praznike in vse dobro v novem letu. Še eno leto je naokoli. Še eno leto več, da se vam lahko zahvalimo. Za obisk, ki ste ga namenili v tem letu in v ostalih letih pri nas. Hvala vam za vso podporo, za vse pozitivne stvari, ki jih delite z nami. Pa, da bi še naprej te hodili nam. Ja, res je. Dobrodošli tudi v decembru, kjer imamo kar nekaj dogodkov, kjer se lahko skupaj poveselite z nami. Morate priti. In še dodatno lepše zaključimo to leto. Točno tak. Pa se vidimo še letos, pa drugo leto.
pa še naslednjih, ne vem. Pa še naslednjih. 100 let. Velik let. 100 let. Srečnega, zdravega. Ja, pa uspešnega. S punktom. Spoštovane Korošice in Korošci, z 1.9. sem prevzel vodenje Koroško-kmetijske gospodarske zadruge. Letošnje leto je na zadrugi bilo še posebej težko, predvsem v začetku leta, takrat, ko je vodil zadrugo še gospod Matej Skrivarnik. Vendar smo poslovanje v letošnjem letu konsolidirali in tako, da letošnje leto zaključujemo kar uspešno. Zahvaljujem se vsem mojim sodelavcem za uspešno sodelovanje in seveda vsem vam želim vesele praznike. Začetek decembra in s tem tudi vstop v najbolj praznični mesec so s prižigom lučk obeležili tudi v Slovenj Gradcu. Prvo načrtovane aktivnosti z nakupovanjem pod lučkami oziroma božično-novoletnim sejmom, kjer sodeluje lokali mestnega jedra, ter koncertom skupine Fauš Dur, so zaradi slabega vremena prestavili. A prešernega vzdušja ob prižigu praznične okrasitve mesta ni pregnal niti dež. In tako je Slovenj Gradec zasijal v pričakovanju praznikov in prazničnega dogajanja. December velja za mesec praznovanja, veselja, poslavljanje od minulega leta ter pričakovanje novega. Je mesec dobrih mož, obdarovanj in radosti. A hkrati je december tudi najtemnejši mesec, saj so ravno v tem mesecu noči najdaljše, dnevi pa najkrajši. Zato že tradicionalno veseli december okrasimo s prazničnimi lučkami, da nam osvetljujejo te temne dni. Tako so tudi v mestni občini Slovenj Gradec vstop v mesec december pospremili s prižigom lučk. 5, 4, 3, 2, 1, nič! Wow! Čeprav so pripravili pester spremljevalni program z božično-novoletnim sejmom in koncertom skupine Fauš Dur, pa jim je zagodlo vreme. Zato so praznične aktivnosti tistega dne prestavili, lučke pa so vseeno prižgali. Ja, nažalost nam je tudi tokrat, kot letos že ne vem koliko krat zagodilo tudi vreme, koncert kot takšen, ki bi mogel biti danes za skupino Fauš Dur, nismo odpovedali, prestavili smo ga za en teden, drugače pa smo pripravili kar pester program od božično-novoletne tržnice, obiskali nas bodo ti vsi trije dobri možje, pripravili smo tudi kar nekaj koncertov in pa seveda še na zadnji dan v koledarskem letu, ko že tradicionalno tu na Trgu Svobode oziroma glavnem trgu skupaj stopimo v novo leto, tokrat leto 24, za katero verjamem, da nam bo bolj naklonjeno, kot nam je bilo tole leto 2024. Svetlobnim okrasjem mesta že nekaj let zapored Slovenj Gradcu ujamejo pravo uravnoteženost med bogatostjo in svetlobno reprezentativnostjo ter estetskim izgledom mesta. Zato so tudi letos na mestni občini Slovenj Gradec za okrasitev mesta namenili enako vsoto kot lani, torej 29 464 evrov, pripravili pa so tudi pestro spremljevalno dogajanje v celotnem mesecu, pri čemer bo mesto zagotovo upravičilo ime praznični december ter v novo leto stopilo z dobrimi željami, velikimi srci ter še večjim zagonom. V Dravogradu so tudi letos za zimsko veselje otrok in odraslih pripravili drsališče iz umetne mase, ki se je lansko leto odlično obneslo in privabilo veliko število ljubiteljev drsanja. Organizatorji upajo, da bo tudi letos tako in začetek je bil zelo obetaven. Tovrstno drsališče je okolju zelo prijazno in tudi stroškovno ugodnejše od klasičnega ledenega, saj ne potrebuje energije za izdelavo ledu, pa tudi od temperatur ni odvisno. Na otvoritvi je zbrano množico zabaval Be Cool Rock in tako so drsalke še bolj stekle po podlagi. V naslednjih dveh mesecih vas vabijo, da se tudi vi preizkusite v drsanju. Dravograd bo tudi letos zbirališče tistih, ki radi ne nadrsajo, ampak drsajo. Saj so otvorili drsališče iz umetne mase, ki se je lansko leto odlično obneslo in privabilo veliko število ljubiteljev drsanja. Preden pa so na drsališče spustili prve drsavce, pa ga je bilo potrebno seveda tudi očistiti, da je bilo povsem gladko. In koga smo videli z metlo švigati sem in tja? Direktorja javnega zavoda Dravit, Žareta Tomšiča.
Ja, tisto fino obdela pustijo meni, se, malo se zajebavam. Pripravljeno je, ja, za štart, čez par minut. Z veseljem odpiramo spet drsališče na podlagi lanskoletnih kar dobrih izkušenj. Tako da vemo, dva meseca so ljudje še želni drsanje, pa se na velče. Tako da smo, mislim, da lansko leto smo začeli konc decembra, zdaj smo izbrali prava dva meseca, december, januar. Pol bomo pa videli, če bo še v času počitnic interes, bomo tudi še imeli odprto. Lukna, kot rečejo temu prostoru sredi Dravograda, je pravzaprav zelo primerna za drsališče. Se govorijo, da se tu v trgu nič ne dogaja. Lukna bolj redko služi svojo namenu, zato smo rekli, da je primeren prostor za drsališče. Ne, prej smo mislili na drugih lokacijah, ampak je potrebno imeti za to umetno drsališče trdno podlago, asfalt ali pa les, zato smo se odločili, da je pač tu najbolj primerno. Tudi letos pa je drsanje mogoče v Dravogradu zato, ker se je lansko leto pokazalo, da si ljudje tega želijo. Ja, bilo je sploh od začetka, imeli smo tudi interes šol, okoliške šole, Slovengraška, Moška so si športne dneve tu organizirale, Dravograjška je pa imela, pa tudi Šentjanška, kar včasih telovadbo tu, uro telovadbe na drsališču. Kakšne so pa cene? Cene so, ni cen, drsanje je za ston. Lansko leto je bilo vse, letos bomo, ker smo morali nakupiti nove drsalke, pa simbolično za 1 euro sposoja oziroma najem drsalk, drsanje je pa za ston. Pa še to je tiste za umetnostno drsanje, z zobmi niso najbolj primerne za to umetno maso, zato tudi priporočamo, da se drsajo s temi našimi. Veliko drsanja željnih, ki so se v Dravogradu zbrali na otvoritveni večer in to ne le iz Dravograda, ampak tudi od drugod, je nagovoril župan občine Dravograd Anton Preksavec in izrazil veliko veselje, da lahko v Dravogradu tudi drsajo. V bistvu danes se začenja veseli december v Dravogradu z otvoritvijo drsališča. Lani smo nekako s tem začeli. Prvič drsališče se je izkazalo, kot bom rekel, zelo dobrodošlo. Otroci in pa tudi ostali so ga s pridom izkoriščali. Zato smo se odločili, da ga kupimo. Lani je bil v najemu, leto smo se odločili, da ga bomo kupili. Na to vsako leto seveda dali v uporabo našim občankam, občanom in pa seveda tudi širše. To je trenutno edino drsališče na Koroškem. Tako, gre za drsališče iz umetne mase, bom rekel, v svetu dokaj poznana zadeva domačega, bom rekel, ponudnika Fida Sports iz Preval. Tako da ja, drsališče omogoča vse, kar omogoča pravi let, na drugi strani pa kot občina, ki smo nekako zavezani tej zeleni agendi, se pravi, da zmanjšujemo porabo energije, smo se ravno iz tega ozira odločili, da gremo v nakup tega drsališča, ki nima nekih drugih stroškov dodatnih, kot recimo, bom rekel, sam pravi let, kjer seveda rabiš električno energijo, da ta let proizvajaš. In jaz mislim, da bo to drsališče kot nek tak res edini primer na Koroškem, mogoče še spodbudi koga širše, da se odloči zanj. Pa še eno prednost ima, ne potrebuje tako nizkih temperatur. Tako, lahko ga bomo postavili tudi za občinski praznik julija in se malo podrsali. To bi šele bila posebnost. A zdaj smo v decembru, ki je mesec, ko je drsanje običajen šport. Največ je bilo na drsališču seveda otrok. Zakaj pa mladi radi drsajo? Meni je še, zato ko se lahko zabavaš. Ne. Kdaj si začela? Prejšnjo leto sem prvič. In kako je bilo? Fajn. Ja, ti tudi drsaš? Pa časih, za hobi. In kako se ti zdi? Ja, super, ja, zaradi tega greš tudi s prijatelji ven, pa je kar zabavno. No, to je zdaj 2 leti tukaj v Dravogradu, prej pa tega ni bilo, je to zdaj fajn, kar je? Ja, super je. Lani ste bili? Smo, z moje prijateljice smo bile. In prijatelji bodo v Dravogradu lahko šli še na mnogo dogodkov v mesecu decembru, saj se bo še veliko dogajalo. Se bo, ja, začenjamo danes, potem imamo na novo Božičkov nabiralnik, to bo od sobote do ponedeljka, bomo zbirali pisma nadobudnih za Božička. Potem turistično društvo ima tradicionalno, malo pred Božičem, zimsko pravljico.
Leto pa bomo zaključili pred Špicdejem z tradicionalno zabavo oziroma teatrom, Kimper teatrom 30. pa nas bo zabaval ansambl Tribute v Beatle, tako da bo kar pestro. Ja. Na otvoritvi drsališča pa je v Dravogradu zbrane zabaval Bikul Rock. In bilo je živahno, drsajoče in sploh kul. Spoštovani člani Koroške gospodarske zbornice, podjetnice, podjetniki. Leto 2023 se zaključuje. Leto, v katerem smo spoznali, kaj pomeni moč narave. Leto, ko so Koroško prizadele največje poplave do sedaj, uničile naše domove, podjetja, naše dolgoletno delo. Leto, ko smo pokazali, da Korošci znamo stopiti skupaj, si pomagati in vsakodnevno dokazovati, kako veliki ljudje smo. Pred nami je veliko izzivov. Z njimi se soočamo vsak dan, a vendar verjamem, da je to za nas priložnost, da izgradimo in ustvarimo še lepšo Koroško in naše še uspešnejše gospodarstvo. Letošnji december verjamem, da vsi predvsem razmišljamo o hvaležnosti. In tudi mi na Koroški gospodarski zbornici smo hvaležni za takšne člane, koroška podjetja, ljudi in njihove družine, brez katerih nam takšnega leta ne bi uspelo preživeti. Hvala, ker ste tako vztrajni, iznajdljivi, povezani in pogumni. Veselimo se našega sodelovanja in uspešnih zgodb tudi v novem letu. Zaključuje se leto 2023. Bilo je spet pestro. Poplave, hvala Bogu, nas niso dosegle. Tako da Koroška je sicer imela kar težave, Dravograd pa hvala Bogu je kar dobro odnesel. Tako da pri nas se s tem ni pustilo posledic. Ker se zaključuje leto 2023, bi vsem strankam rada zaželela vesele praznike, srečno novo leto, predvsem veliko zdravja, sreče, ljubezni, pozitive, da bomo znova v leto 2024 sodelovali, kot smo do zdaj, se veselili vaših prihodov, vas razvajali, se potrudili, da boste srečni odhajali iz našega salona. Skupina Kuster je sodobno gradbeno podjetje, ki si je v več kot 30 letih nabralo številne izkušnje na področju gradbeništva in prevozništva. Ves čas je njihov cilj biti uspešen izvajalec vseh vrst gradbenih storitev, saj za vas in vaše podjetje izvedejo vse vrste del po vaših željah. Pred nami je čas, ko bomo obrnili nov list. Priložnost za nove odločitve, nove ideje in za nove uspehe. Osnova za to bo tudi nova soseska 6 moderno zasnovanih stolpičev, kjer bo svoj dom s pogledom proti Uršli gori ali Pohorju našlo 77 družin. Sodelavke in sodelavci skupine Kuster se vam zahvaljujejo za sodelovanje v letošnjem letu, v novem letu, ki prihaja, pa vam želijo obilo zdravja, zadovoljstva in veliko uspehov. Vstopite skozi notranja vrata Lesne v leto 2024. Tradicija, izkušnje in kakovost so že več desetletij značilnost podjetja Lesna, vodilnega proizvajalca notranjih vrat in podbojev. V pestri in kvalitetni ponudbi bo vsak našel primerna vrata za svoj dom. Ob strokovnem svetovanju pa za vas opravijo tudi kakovostno montažo njihovih izdelkov, tako notranjih, vhodnih in balkonskih vrat, kot tudi oken. Tudi v bodoče bo kvaliteta pri njih na prvem mestu in želijo si, da bodo njihovi proizvodi ustvarili tudi vaš dom prijetnejši. Naj bo leto 2024 veselo, srečno in brez prepiha v vašem domu, za kar bodo poskrbeli v podjetju Lesna vrata d.o.o. Naj vas njihov slogan spremlja še desetletja, kot do sedaj. Lesna, to je partner. V javnem podjetju Komunala Slovengradec že skoraj 70 leti izvajajo komunalne dejavnosti in skrbijo za naše lokalno okolje. Prizadevajo si, da uporabnikom zagotavljajo najbolj kakovostne in konkurenčne storitve ob hkratnem upoštevanju ohranjanja okolja, trajnostnega razvoja in družbene odgovornosti.
Zadnji, še kako pomemben projekt ultrafiltracije vode, pomeni še boljšo pitno vodo za občanke in občane mestne občine Slovengradec. Veliko pozornosti namenjajo tudi vsem ostalim komunalnim dejavnostim, ki jih izvajajo, ogrevanju, čiščenju komunalnih odpadnih voda, vzdrževanju občinskih cest, stanovanjski dejavnosti. Vsem uporabnikom želijo, naj bo novo leto 2024 polno izpolnjenih želja, sreče in zdravja. Tudi ravne na Koroškem v večerjih žarijo v soju prazničnih luči, vse so lepo okrašene. Lučke pa so slavnostno prižgali v torek zvečer pred prihodom Miklavža. Prižig lučk in pozdrav v decembru sta na mestnem platoju opravila direktor javnega zavoda ZKŠTM Dejan Pandel in župan občine Ravne na Koroškem Tomaš Rožen. Otroci tamkajšnjega vrtca in osnovne šole Koroški jeklarji pa so pripravili prisrčen praznični program, ki je vse popeljal na pot pričakovanja nečesa novega. O dedku mrazu so na Ravnah pripevali učenci osnovne šole Koroški jeklarji, a do takrat, da bo prišel ta tretji dobri mož, bomo morali še malce počakati. Prišel pa je že prvi dobri mož in to je Miklavž. Prihod Miklavža sta Javni zavod za šport, kulturo, turizem in mladinske dejavnosti ter občina Ravne združila s prižigom prazničnih luči in začel se je veseli december. Ja, seveda, mi smo poskušali letošnji decembrski program povezati vsa naša društva, vse prostovoljce, naše otroke z šol, tako da smo naredili preko 30 dogodkov in smo izjemno veseli, da so se odzvali našemu povabilu, tako da dogajanje bo pestro. Skupnim odštevanjem so ta večer na Ravnah tudi uradno prižgali praznične luči. Ja, z nekoliko zamika, torej se uradno oziroma slavnostno prižigajo tudi lučke. Čeprav smo neko večino že prižgali prejšnji petek, pa vendarle sedaj tu na trgu začenjamo na nek način uradno z veselim decembrom, čarobnim mesecem. Danes prihaja tudi Miklavž po mojih informacijah, tako da bo razveselil otroke in da vse do Silvestrega torej traja neke vrste veselje tega lepega meseca. Miklavž je res prišel ta večer, čeprav so ga zelo dolgo čakali, saj je imel veliko, veliko dela. A dočakali so ga. Otroci veliko vedo o Miklavžu in njegovih spremljevalcih. Kdo je to Miklavž? Miklavž je tisti, ko pričara zimo. A še kaj drugega tudi dela? Ja, veselje. A tudi kaj prinese ali kako? Prinese kako pomarančo, nekaj za zimo ali tudi kaj sladkega. Kje pa je doma ta Miklavž? Na severu. A ima še koga zraven? Kdo še kaj z njim hodi okrog? Parkljni. O, kdo pa so to parkljni? To so ljudje velečeni v take zelo strašne kostume. A ljudje so noter, a res? Ja. Kaj pa parkljni delajo? Kaj pa njihova naloga? Strašijo otroke, pa jih odnašajo v jamo, da jih skuhajo, pa pojejo. O, Marija sveta. A vidi, ste že videli parkle kdaj? Ja. Ja. Ja, pa vidim, da sta še tukaj, se pravi, vajo ni nihče odnesel v jamo. Ne. Kako pa to, mu ni uspelo, ali kaj? Ne. Še dobro, lahko bi rekli, da je bilo letošnje leto vsaj druga polovica bolj v stilu parkelnov kot Miklavža, tudi na Ravnah. Leto je na začetku izgledalo bolj mirno, bolj skromno, sprejeli smo nek način bolj varčevalne načrte, bolj varčevalne ukrepe, potem pa seveda so se zgodile poplave in v drugi polovici leta je bilo kar razburkano, kajti treba je bilo seveda takoj odreagirati, reševati stvari, tako da lahko rečem, da je kar burno leto, bo burno leto za nami. Pa še čaka veliko sanacije? Sanacija se pravzaprav še ni začela, vse, kar smo do sedaj storili, so bili tako imenovani interventni ukrepi, kar je bilo možnost storiti takoj, sedaj pa prihaja sanacija, ki jo projektiramo in nas čaka kar nekaj, na Ravnah imamo 14 milijonov evrov v prihodnje leto na voljo, da saniramo nastalo škodo. Bodo pa december zato imeli lepši in bolj zabaven, za kar bodo v največji meri poskrbeli domači izvajalci. Probamo
predvsem povabiti naše lokalne, ki se udejstvujejo tukaj pri teh dogodkih in seveda jim dajemo podporo in preko marketinga in preko sredstev kakorkoli in res odziv je izjemno, izjemno velik in sem izjemno zadovoljen. Se pravi, je takšen način očitno pravilen? Ja, res je. Jaz mislim, da je pravilen določeni kulturni dogodki, bodo tudi tukaj na trgu. Saj vemo, da nam je kulturni center Meža odnesla, če se lahko tako izrazim. Tako da letos je nekaj novega in mislim, da bodo ljudje vseeno imeli delček kulture tudi tukaj naravno. No, en delček so je že prijeli, velik del pa še pride in tako se je veseli december tudi na Ravnah že pričel. Podjetje SGP Gradbeništvo Pokržnik se ukvarja z izvedbo visokih in nizkih graden, kot so stanovanske hiše, poslovne stavbe, ceste in ostala gradbena dela. V več kot 25-letnem delovanju so se nabrali bogate izkušnje na področju svetovanja, načrtovanja, izvedbe, nadzora in upravljanja zgradb po zaključku gradnje. Pri svojem delu pa ne pozabijo na skrb za okolje. V najnovejšem projektu Soseski špic D v Dravogradu so ustvarili 31 novih stanovanj s čudovitimi razgledi, balkoni in parkirišči, tudi v podzemni garaži. Svojim strankam se zahvaljujejo za zaupanje, ki ga bodo še naprej, kot do sedaj, upravičevali s kvalitetnim delom. Želijo vam vesele praznike, v letu 2024 pa veliko zdravja, sreče in kar največ priložnosti za smeh. Spoštovani, v cvetličarni Mimoza prepletamo veselje do dela s cvetjem že z 28-letnimi izkušnjami in tako združujemo preizkušeno klasiko z novimi trendi, se želimo izpolniti vaša pričakovanja in želje. Poleg rezanega cvetja, žalne floristike, šopkov, lončnic, balkonskega cvetja in sadik, vam ponujamo tudi bogat darilni program, ekokozmetiko, ekočistila, zelo kvalitetna ošadi eterična olja in med drugimi tudi vse izdelke Mahariše Ayurvede in ves program kmetije Plavice Jožeta Majesa. Z osebnim pristopom in mojstrskim znanjem se bomo tudi v prihodnje z veseljem trudili v vaše zadovoljstvo. Naj vam novo leto prinese veliko topline, zdravja in sreče ter seveda čim več lepega cvetja. Naj bo 2024 vaše in naše leto in prisrčno vabljeni, da nas obiščete. Slovengradec je postal bogatejši za kar 69 novih diplomantov višje strokovne šole, ki deluje v sklopu šolskega centra Slovengradec. Ena najobsežnejših generacij diplomantov predstavlja ponos mesta in izkazuje dobro sodelovanje šole z lokalno skupnostjo, gospodarstvom in kvalitetnim izvajanjem učnih procesov. Močna aktivna podpora mestne občine Slovengradec na vseh nivojih izobraževanja pa kaže na to, da je znanje in izobraževanje v tej občini resnično vrednota, na katero smo lahko ponosni. Na višji strokovni šoli v Slovengradcu, ki deluje v sklopu šolskega centra Slovengradec, je bilo zelo praznično, saj je na trg dela z novo stopnjo izobrazbe stopilo kar 69 diplomantov, na kar so zagotovo vsi ponosni. Izjemno smo ponosni na to šolo, ki že pravzaprav 23 let daje v naš prostor, v regijo, kadre, ki so kompetentni na različnih področjih in seveda na trgu dela tudi zelo iskani in zaradi vseh teh
programov in kompetenc dobrega usposabljanja in izobraževanja zelo iskan kader in seveda današnji dogodek je zelo prijeten. Po številu mislim, da je od zadnjih letih najvišje število, kar je seveda tudi dober pokazatelj, da ta srednješolski center in tudi ti programi z višjo šolo v sklopu te srednje šole in šolskih centrov pravzaprav daje nek tak potencial, ki daje upanje, da bo dejansko Slovenjgradec srednje visoko in višje šolsko središče. Regije. Stabilen vpis in zavidljivo število diplomantov kaže na kvalitetno delo in aktivno predajanje znanja, ki ga po zaključenem študiju študentje ponesejo v svet in tako znova dokažejo, da je lahko študij izven univerzitetnih središč prav tako kvaliteten. Stabilen vpis je prvo jamstvo. Ne? Pričakujemo, da se bo šest leti, tako kot ste omenili, s tem, ko se bo ljudje upokojevali, potreba po novih izobraženih, tako informatiki, poslovnih sekretarjih kot ekonomistih še povečevala. In to je za nas seveda nov izziv. Kakšna je pa vizija za naprej seveda celotnega šolskega centra? Ja, seveda, mi bomo še naprej si prizadevali predajati čim več uporabnega znanja tako našim maturantom kot diplomantom, da bojo seveda imeli dobro popotnico za svojo nadaljno študijsko ali poklicno pot. Kako pa so v zadnjih letih zadovoljni z vpisom? Vpis se viša, predvsem v programu ekonomist in informatika, poslovni sekretar nekako vsako leto enako, tako da smo kar ponosni in kar imamo vsako leto, morda lahko rečem, ali so študenti, mogoče malo bolj si želijo zaključiti študij ali pa mogoče jim tudi mi malo bolj pomagamo, da res pridejo do zaključka študija. Kakšne so pa priložnosti za vaše diplomante tukaj v Slovenjgradcu oziroma ali posegajo tudi po delovnih mestih izven Koroške ali Slovenije? Ja, naši diplomanti se pravzaprav zaposlujejo v vseh podjetjih na Koroškem, zelo so iskani naši študenti, predvsem naši diplomanti, predvsem ekonomisti in pa inženirji informatike, tako da pravzaprav, če bi še enkrat več diplomiralo, bi pravzaprav vsi se lahko zaposlili. Delali smo eno raziskavo, kar 86% naših rednih diplomantov se zaposli v dveh letih po diplomiranju izrednih študentov, tisti pač, ki so ali so zaposleni ali pa se kasneje zaposlijo, pa kar 94%, tako da smo zelo veseli. Njihova zaposljivost oziroma zaposlenost je zelo visoka. Pogostokrat bi lahko nekoliko cinično dejali, da se na mnogih nivojih veliko govori, rezultatov pa ni od nikoder. A v Slovenjgradcu temu ni tako. Ponos do vseh stadijev izobraževanja je jasno prisoten, kar se vidi tudi v investicijah. A na nivoju šolskega centra Slovenjgradec pa lahko govorimo o trenutno najsodobnejši stavbi za izobraževanje na Slovenskem, kar gre za hvala tudi lokalni skupnosti. Šolo je zgradilo ministrstvo, država je zgradila. Seveda zelo smo bili ponosni, da je ta projekt prišel do zaključka in da je tak, kot je in da dejansko je nek razcvet ponudbe vseh programov, tako poklicnega šolstva, srednjega šolstva, visokega in višjega šolstva. In tako, kot sem rekla, Slovenjgradec resnično postaja središče regije, kar se izobraževanja tiče. In seveda je to en velik potencial, ki raztoči občini, daje tudi nek zagon. Kakšna pa je vizija in prihodnost višje strokovne šole na nivoju programov? Si morebiti želijo kakšnih novih, dodatnih ali pa razširjenega vpisa? Skozi vseh teh 23 let se trudimo slediti potrebam delodajalcev. Sedaj bomo ravno danes smo zaključili z prenovo programa informatika, ker smo morali to narediti. Saj veste, razvoj informatike gre bliskovito naprej. Potem pa bomo seveda leta 24-25 pripravili oziroma izvajali, začeli, pričeli izvajati nadgradnjo
ekonomista in inženjera informatike, digitalni marketing, ker to je pa res zelo iskano pri naših podjetjih, takih študija pa pravzaprav ni ne na Koroškem, pa tudi širše ne. 69 diplomantov, ki v roke prejmejo potrdilo o zaključku študija, je res zavidljivo število vredno vsake pohvale. In nedvomno so lahko na ta dosežek ponosni vsi, tako starši, diplomanti, profesori in vsi ostali. In tudi mi vsem diplomantom iskreno čestitamo. Algena, že 20 let za vas in vaše zdravje. Tri magnezijev citrat in družinsko pakiranje omega-3 sta le dva izmed kvalitetnih avstralskih prehranskih dopolnil brez alergenov, linije Henry Blooms s tradicijo že od leta 1938. In najdete jih tudi pri nas, na Koroškem, v salonu Algena na Čečovju, na Ravnah, ob prodajalni Tuš, kjer vam, kot ekskluzivni uvoznik, brez posrednikov, poleg ponudbe kvalitetnih izdelkov, nudijo tudi strokovno brezplačno svetovanje. Ob vsakem nakupu vas čaka 10% popust, poleg tega pa še Algenin srček in ko izberete 7, vam podarijo en izdelek brezplačno. Razen ugodnih cen paketov pa vam vsak mesec nudijo tudi 15% popust na izdelek meseca. Pričakujejo vas vsak dan od ponedeljka do petka med 8 in 15 uro, lahko pa jih tudi pokličete na telefonsko številko 070-557-788. Dosegljivi pa so tudi preko elektronske pošte info@algena.si. Več informacij najdete na spletni strani dodajprehrani.si. Algenin moto pa je biti in ostati zdrav. To je vrednota, za katero se je vredno potruditi. Učenci osnovne šole neznanih talcev v Dravogradu so skupaj z mentori v dneh pred Miklavževim prihodom pripravili in izvedli tradicionalno praznično tržnico. Tokratna je bila že 8. leto po vrsti in je pritegnila veliko število obiskovalcev. Po krajšem kulturnem programu so učenci na stojnicah ponudili vrsto imenitnih izdelkov. Ti so pošli prej kot v eni uri. Na voljo so bili različni božični in novoletni okraski in aranžmaji, domači piškotki, ročno izdelane voščilnice in še marsikaj. Vse našteto so izdelali učenci sami. S prostovoljnimi prispevki so učenci za ponujene in prodane izdelke obogatili šolski sklad. Praznično tržnico je tokrat zaznamovalo le slabo vreme, zato je prireditev namesto pred šolo potekala v šolski avli in jedilnici. Prostor je komaj da sprejel številne obiskovalce, ki so prišli pogledat, poskusiti in seveda odkupiti izdelke učencev vseh treh dijad osnovne šole. Čas v letu, ki se približuje, čas, ki daje predih teh čarobnosti decembrskim dnem, je nekaj posebnega. In kot vidite, ta praznična tržnica, ki je že osma po vrsti, osma tradicionalna, zaživela in je res nekaj posebnega in čarobnega. Učenci se bistvo na to, ta dogodek, na to praznično tržnico pripravljajo že kar nekaj časa. Sodelujejo seveda učenci vseh razredov matične šole, kot tudi vse podružnične šole. Seveda, veliko nas je, skupaj je okoli 550, ogromno danes tudi staršev, dedkov, babic. Bom rekel, da morda niti nismo pričakovali tako zelo velikega obiska, ampak je, prav je tako in naj bo to en tak lep uvod v ta čarobni december. Tokratna praznična tržnica je bila dobro obiskana. Prišli so starši, družine, bilo je nekaj detkov in babic in ostalih, skratka, bila je gneča. Na stojnicah je bilo kaj videti. Največje popraševanje je bilo po sladkih dobrotah, od piškotov, palačink, oblitih s čokolado, miške in seveda topel čaj. To je pri nas že tudi tradicionalno, namreč na šoli imamo šolski sklad, in vs izkupiček te praznične tržnice damo potem v šolski sklad. Iz tistega naborka denarja pa potem seveda izpolnjujemo naše želje. Učenci prve triade so se nekateri prvič srečali s praznično tržnico. In kaj si kupila na tukajšnji tržnici, povej? Kupila sem eno ogledalo, tak male priveske in tako dalje. Učenci srednje stopnje so izdelali vrsto imenitnih izdelkov. Za okraske so uporabili tudi recikliran material. Povejte, kaj pravzaprav ponujate, kaj ste pripravili na tržnici? Tu imamo različne aranžmaje, pa imamo čaje. Imeli smo nakit za pesnice, pa le verižice.
Imamo tudi mazila, mafine, ogledala, verižice in to je to. In kakšno je popraševanje? Je veliko prometa? Ja. Tako imate dosti in dovolj izdelko, da ste lahko vse prodali, zadovoljili kupce? Mamo. Tretja diada je poleg ustvarjanja jelenčkov izdelala dobrote za sladokusce, dišalo je po prazničnih piškotih. Vzdušje na tokratni praznični tržnici s pridihom veselega decembra je bilo praznično, veselo in zabavno. Denar, ki so ga učenci iztržili za svoje izdelke, so namenili za šolske nadstandardne programe, projekte in različne dejavnosti. Če imate kronične bolečine, bolečine po poškodbah ali se želite pod vodstvom strokovnjaka kineziologije Nejca Camleka samo dobro razgibati in si nabrati kondicijo, obiščite kineziološki center na Cankarjevi ulici 2 v Slovenjgradcu. S pomočjo tamkajšnje vadbe boste pospešili okrevanje po morebitni poškodbi, znižali nivo kronične bolečine in tudi upočasnili izgubo kostno-mišične mase, kar po 50. letu starosti pomeni manj poškodb in bolečin ter višjo kvaliteto življenja. Poleg vadbe za preprečevanje in obvladovanje bolečin v Slovenjgraškem kineziološkem centru Nejca Camleka nudijo tudi splošno vadbo in vadbo za moč, posebej prilagojeno za športnike. Termini skupinskih vaj so od ponedeljka do petka ob 19. uri, lahko pa se dogovorite tudi za individualne ure. Na Muti že vrsto let sredi kraja postavijo velik adventni venec, ki je letos nekaj posebnega, saj ni okrogel, ampak je lesena, lahko bi rekli skulptura, ki so jo prinesli z gozda in jo je ustvarila narava. Pridne roke članic in članov turističnega društva Muta pa so jo krasile in na njo postavile štiri sveče, ki pa tudi niso čisto običajne, kot smo jih vajeni sicer. Venček sedaj krasi Muto, kaj kmalu pa se mu bo pridružila tradicionalna božičkova vas, ki pa bo, kot so nam dejali, tudi drugačna, kot smo jo bili vajeni v prejšnjih letih. Komaj čakamo, da jo lahko vidimo. So angeli prepevali, se mu pastiri klanjali, Mesija rešeni, Mesija pravi Bog, svit veličanstva večnega. Domači mešani pevski zbor Zvon je pričel krajšo slovesnost ob prižigu prve svečke na adventnem vencu na Muti, ki je letos nekaj posebnega. Da bomo dve, da bo bolj. Bravo. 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 S tem običajem je že pred 10 leti pričelo tamkajšnje turistično društvo. Ja, to pa že res traja kar nekaj let. Moram reči, vsega začetka, kar turistično društvo obstaja, se je ta dogodek nekako lepo prijel in ga tu vsako leto obudimo ob tem prazniku. To pripravi turistično društvo. Člani turističnega društva smo pripravljali zdaj en teden, oziroma več, 14 dni, tudi za božično vas pripravljamo. Tako včeraj smo pa ta tudi, bomo rekli, malo posebni venček, malo drugačne oblike tudi postavili. Res je poseben. Že kar prava lesena skulptura. Je peč vedno tako, vedno moraš iskati nekaj novega, nekaj zanimivega, da tudi ljudi malo pritegne in mislim, da smo letos zadeli pravo točko, ker so nas tudi po socialnih omrežjih zelo pohvalili, tako da je neka zanimivost na Muti. Čigava je bila ideja, da bo malce drugačen? Ja, to moram reči, da je naša predsednica Otica Baradiški, vedno navrže kost, mi potem zagrabimo, gremo iskanje in potem smo skupaj, ko smo iskali material za božično vas, ki jo letos tudi celotno obnavljamo, smo slučajno enem gozdu našli tudi en tak primern hlod za ta venček in smo se polke odločili za tega. Tak naraven čisto. Tako, tako. Na Muti se je, kljub nizkim temperaturam, prižiga prve svečke na adventnem venčku udeležilo veliko občank in občanov, česar je bila zelo vesela tamkajšnja županja Angelca Mrak, kot je povedala v pozdravnem nagovoru. Zahvalila se je članicam in članom turističnega društva in jih zelo pohvalila. In včeraj, ko so ga pripravljali, postavljali tukaj pred občinsko stavbo, sem kar dobro pogledala in to deblo, ki v bistvu nadomešča klasičen okrogl adventni venček, je nekaj posebnega in pa zanimivega. Mm-hmm.
Res je, in vi imate že tradicijo tukaj na Muti. Tradicionalno, zopet moram omeniti, naše turistično društvo je izjemno, izredno pridno, marljivo, skozi vso leto, ta pika na i, ta prazničen čas v decembru, seveda pa ta naš adventni venček, tradicionalno izberejo oziroma prvo adventno nedeljo, prižig prve svečke na venčku in potem oni skrbijo skozi vse nadaljne nedelje, da pač so vse svečke tudi prižgane. Tudi sicer se na Muti v prazničnem decembru veliko dogaja. Že danes smo na Prnicah imeli en čudovit koncert Kmečke godbe Prnice, Miklavžen koncert, 19. že po vrsti. Tudi na spodnji Muti so se odvijati začele že od dogodke, tako smo imeli otvoritev igral pri imetnici na spodnji Muti. Seveda pa prvi dobri mož že prihaja, Miklavž se bliža. In po naših zaselkih počasi seveda bo obiskal skoraj da vse zaselke, vse obiskal, na to seveda sledi Božič, skrivnost božične noči in pa seveda tradicionalna božična igra na Svetem Primožu nad Muto, ki jo izvaja kulturno-turistično društvo Sveti Primož nad Muto. To so dogodki, ki spremljajo ljudi, nekateri, recimo posebej kulturno-turistično društvo na Svetem Primožu, so nekateri, ki so kot mali otroci začeli v tej igri sodelovati, so zdaj že odrasli in imajo že svoje otroke. Priprave na praznični december pa trajajo seveda kar nekaj časa. Pravzaprav za božično vas mi pripravljamo pa vse skupaj že kar, bi rekel, mesec, dva meseca skoraj, ko so se priprave začele, tako najbolj aktivno je bilo pa zezan teden. To je res eno tako veselje na Muti, ljudje pridejo sem, imamo tukaj tudi za kuhano vino, čaj, tako da se malo začutijo te praznike, to je naša želja, da pričaramo v ta kraj. Danes pa imate tudi nekaj takega za ponuditi. Tako, tudi danes bo malo krpčila, bomo rekli malo gretja, da se ljudje malo grejejo, ker zima se je začela, smo veseli, upamo, da do Božiča tudi drži, da dobimo še kaj pošiljke zraven, ker pol bo ta pravi prazniki. Pred prazniki pa bo na Muti živahno in lepo. Ja, mi imamo zdaj plano 16. decembra pride tudi Božiček, Božično vas, takrat bo tudi obdaritev otrok. Drugač pa večer manj skor vsak vikend se bo nekaj tu, ne toliko s programom, ampak nekaj se bo tukaj dogajalo. Tudi veliko obiskovalcev pride to pogledati, tudi mimo idočih in potem to zanimivo, ker že nekako vejo, da je to na Muti in da lahko pridejo pogledati. Božična vas torej vabi na Muto, kjer že gori prva svečka na adventnem venčku. Avtocenter Ravne. Sedaj na novi lokaciji v velikih, lepih prostorih v Dobji vasi je pravi naslov za nakup novega ali servisiranje vašega sedanjega avtomobila. Avtocenter Ravne je uradni zastopnik in pooblaščeni serviser vozil znamk Peugeot in Citroen. Znamk, ki navdušujeta in prepričata tako s kvaliteto kot svojim videzom. Številne barvne možnosti in kombinacije poskrbijo, da tudi vi ne ostanete neopaženi. Poleg prodaje vam nudijo vrhunsko servisiranje, ponudbo pa so razširili še z odlično ličarsko delavnico. Avtocenter Ravne je bil že večkrat najboljši. Dvakrat kot serviser leta, dvakrat prodajalec leta in leta 2017 financer leta. Ker so jim cilj kakovostni avtomobili in storitve ter zadovoljni kupci in če potrebujete nov ali rabljen avtomobil, servis, ličarske storitve, rezervne dele ali kakšen nasvet, je Avtocenter Ravne po novem v Dobji vasi pravi naslov za vas. Kdor si torej avtomobil želi, naj v Avtocenter Ravne pohiti. Praznični december predstavlja mesec veselja, radosti, obdarovanja in pričakovanja vstopa v novo leto ter obiska dobrih mož. Je pa tudi čas pričakovanja Božiča. Čas pred velikim praznikom pa imenujemo adventni čas. Tako so tudi v Slovengradcu, v krožišču pri nama Novi, v sodelovanju s turistično olepševalnim društvom Šmartno in šolo za hortikulturo in vizualne umetnosti Celje, na mesto fontane, ki v zimskih mesecih počiva, postavili adventni venček, z njegovim blagoslavom pa so tudi na prvo adventno nedeljo na njem prižgali prvo svečo. V sodobnem času, času potrošniške družbe, december enačimo z mesecem obdarovanj, nakupovalnih mrzlic in veselja.
a ta čas je še veliko več. Kristijani v tem mesecu aktivno pričakujejo praznovanje Božiča kot dan, ko se je rodil Jezus Kristus, liturgične tedne pred tem velikim krščanskim praznikom pa imenujemo adventni čas. In eden bolj prepoznavnih simbolov tega časa je adventni venček. Okrogel venec, ki tradicionalno predstavlja cikličnost, popolnost in neskončnost, obdan zelenjem v domove v simbolno vnaša življenje in zeleno barvo, ki v tem mrzlem mesecu v naravi manjka. Tako so tudi v Slovenjgradcu s pomočjo turistično-olepševalnega društva Šmartno in šole za hortikulturo in vizualne umetnosti Celje v krožišču pri Nama Novi postavili adventni venček, ki obeležuje ta čas. Tukaj zbrani smo seveda prižgali prvo svečko na adventnem venčku, ki krasi hod v mestno jedro, v lepo okrasitev. V petek smo prižgali seveda luči mestnega jedra in tako vstopili v veseli december. Danes pa s prižigom adventnega venčka pričeli prvo adventno nedeljo. Mesec je veseli december in seveda to želimo, da je vesel, da pozabimo na tegobe, ki so nas težile v tem letu in da pravzaprav praznujemo zaključek leta z velikim upanjem in željo, da bo prihajajoče leto prijaznejše in nam vsem dobro naklonjeno. Seveda pa je naša želja, da v tem času, v tem veselem času ne pozabimo tudi na ljudi, ki so pomoči potrebni, na osamljene in da se poveselimo, podružimo tudi z njimi. Ker adventni čas predstavlja del krščanskega liturgičnega leta, je tudi ta veliki adventni venček ob krajšem kulturnem programu blagoslovil duhovnik Ernest Berložnik. Na venčku, ki razsvetljuje vhod v mestno jedro Slovenjgradca, pa je tudi zasvetila prva svečka in pričela z odštevanjem do Božiča. Prodajalna Ibus vabi. Na Legnu in v Pamečah. Izjemna ponudba barv in lakov je naredila Ibus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnah Ibus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova, sistemi za suho gradnjo, mavčni in OSB plošče ter Isover in Knauf izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barv in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer, kaj primernega zase, najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovolji še tako zahtevnega kupca. Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program, tam najdemo tudi potrebno orodje, ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v Ibus baru. Skratka, Ibus v Pamečah in na Legnu je pravi naslov, če si želimo narediti ali obnoviti dom. Člani turističnega društva Dravograd se vsako leto potrudijo in pripravijo lep adventni venček, ki pred cerkvijo svetega Vida spominja mimoidoče na prihajajoče praznike. Tudi letos je bilo tako in prejšnjo soboto so na njem prižgali prvo izmed štirih svečk. Zaradi sneženja so kratek kulturni program pripravili v cerkvi svetega Vida, potem pa je venec blagoslovil tamkajšnji duhovnik Igor Glasenčnik, ki je poudaril duhovni pomen adventnega časa, saj se pripravljamo na Božič.
Mladi pevke in pevci skupine Čudež so prejšnjo soboto v cerkvi svetega Vida s pesmijo otvorili adventni čas v Dravogradu. Pred cerkvijo pa so nekaj dni prej članice in člani turističnega društva Dravograd izdelali lep adventni venec, ki je simbol adventnega časa in krasi Dravograjski trg. Ja, zdaj že kar nekaj let ga pripravljamo. Navadno smo naredili dva adventna venčka, da smo enega dali pri cerkvi svetega Janeza Evangelista, pa tukaj pri Vidovi cerkvi. Leto smo se pa odločili, da bomo naredili samo enega in tega večjega tukaj pri Vidovi cerkvi. Koliko ljudi vas je delalo ta venček? Približno 10 ljudi, recimo 2 ure pa pol. Seveda na njem ne manjka okraskov, a se ob prižigu prve svečke to ni videlo najbolje, saj je bil ves odet v snežno prevleko. Je kar bogato okrašen z veliko bunkicami. Spreda je mašna, pa 4 sveče, ostalo so pa vse bunkice. Z izdelavo velikega adventnega venca so v turističnem društvu Dravograd pričeli že pred mnogimi leti. To je pač neka tradicija, ohranjene kulturne dediščine. To je bila ideja pred nekaj cirka 10 leti in ga zdaj vsako leto delamo. To se pravi, da ste bili eni prvih na Koroškem, ki ste delali? Mislim, da smo bili med prvimi, ja. Zbranim je spregovoril domači duhovnik Igor Glasenčnik, ki je spomnil na pomen adventnega časa. Z adventnim časom se v katoliški cerkvi začenja novo cerkveno leto. Latinska beseda adventus namreč pomeni prihod. 4 tedni pred Božičem spominjajo na dolgo pričakovanje Kristusovega rojstva. V adventnem času nosijo duhovniki oblačila vijolične barve. Duhovnik Igor Glasenčnik je potem adventni venček tudi blagoslovil in prižgali so prvo svečko. Da imajo v Dravogradu vsako leto sredi trga velik adventni venec, je zelo vesel predsednik tamkajšnje krajevne skupnosti Ferdo Abraham. Ja, res je, turistično društvo je ena gonilna sila vseh tistih prireditev oziroma storitev, ki jih naredijo ob teh praznikih. Adventni čas je čas ljubezni, družine, združevanja, prijateljstva in prav je, da se take stvari tudi naredijo. V Dravogradu je to že nekaj let in seveda hvala turističnemu društvu, ki jih tudi krajevna skupnost pri tem podpira, da se trudijo in da naredijo še lepši čas ta adventni, ki se začenja jutri v nedeljo, prvo nedeljo v decembru. Danes nam je še pa seveda našo dolino oziroma, bom rekel kar, Dravograd, naš trg in pa seveda komplet Mežiško-Mislinjsko in pa Dravsko dolino pobelil sneg, kar je še en dodatek k tem praznovanju, ki se začenja jutri. Dravograd pa krasijo tudi praznične lučke, ki dodajo še svoj čar mesec v decembru. Res je, župan se je tudi potrudil, dal je obljubo, da bo dodatno okrasil Dravograd in to je tudi storil, ne samo trg, tudi Mariborsko cesto proti Koroški cesti, tudi vse krajevne skupnosti seveda so sodelovali pri tem in so v svojih tistih centrih postavile določene adventne stvari in tudi prižgale lučke, prižigale se še vodo do Miklavža, potem pa mislim, da bo tudi Dravograd zaživel v tem lepem čarobnem decembru in seveda, da bomo doživeli konec leta lepši, kot pa je bil tisti avgustovski dan. To si seveda vsi želimo in naj se ta želja uresniči. V kozmetičnem salonu Vita na Legno pri Slovenj Gradcu sledijo najnovejšim trendom in modernizaciji. Tako svojo novo opremo izvajajo najsodobnejšo mezočip tehnologijo, ki omogoča hitrejši vnos serumov direktno v membrane celic pod kožja in s tem stimulacijo lastnega kolagena. Koža je že takoj vidno bolj napeta in brez globokih gub, mladostna in sveža z dolgotrajnimi učinki. Z največkrat nagrajeno in patentirano Boom LED terapijo vračajo energijo vašim celicam in s tem omogočajo naravni lifting obraza, vratu in dekolteja. Prav tako odlično učinkuje pri občutljivi koži, aknah ter dermatitisu in kot pomoč pri različnih revmatičnih ter bolečinskih stanjih.
Nadležne dlake pa vam varno in brez bolečin odstranijo z najnovejšo hibridno lasersko tehnologijo. S pomočjo kar 3 laserskih valovnih dolžin prodrejo do rastnih mešičkov in s tem učinkovito ter dolgotrajno uničijo zarodno celico dlake. Več kot dovolj vzrokov, da obiščete kozmetični salon Vita na Legnu pri Slovenj Gradcu. Tretji december je razglašen za Mednarodni dan invalidov in oseb s posebnimi potrebami, pri čemer je Društvo invalidov Mislinja pripravilo kulturno prireditev v počastitev tega dne. Na prireditvi so se med drugim predstavili učenci 3. osnovne šole Slovenj Gradec, župan Bojan Borovnik pa je v svojem nagovoru izpostavil pomen dobrega sodelovanja med občino in Društvom invalidov za oblikovanje kraja, prijaznega vsem prebivalcem, tudi tistih z invalidnostjo. 3. decembra obeležujemo Svetovni dan invalidov in oseb s posebnimi potrebami, ki se v vsakdanjem življenju še vedno soočajo z mnogoterimi omejitvami, na katere ob tem dnevu opozarjajo. A Društvo invalidov Mislinja tega praznika ni želela predstaviti v tako negativni luči, temveč so z zanimivim kulturnim programom pokazali, kako kreativni, veseli, razigrani in srečni so njihovi člani. S čim vse se pa ukvarjajo v društvu? Mi se v veliki meri ukvarjamo z problemi naših invalidov, v največji možni meri jim pri njihovih težavah pomagamo, finančno in pa moralno, organiziramo večkrat na leto izlete, vsi izleti so polno udeleženi, navadno imamo po 100 ljudi, se pravi 2 avtobusa, imamo zanimive izlete, prirejene za invalidske osebe, da se lahko vsi udeležijo izletov. Imamo tudi druge programe, pevsko društvo, potem imamo športne dejavnosti prirejene invalidom, rokodelske spretnosti, potem obiske na domu invalidnim osebam. Za novo leto jih obdarimo z manjšimi darili v sodelovanju z občino Mislinjo in pa z društvom upokojencev Mislinja. Tudi starejše osebe nad 80 let obdarimo in pa socialno ogrožene. Imamo še tudi počitniške kapacitete, ki jih koristijo izključno naši člani po socialnih cenah, po minimalnih cenah. Posebno poslanico za člane društva pa je prispeval tudi župan občine Mislinja Bojan Borovnik, ki je na delovanje in aktivnosti društva izjemno ponosen. Jaz moram na tem mestu res čestitam našemu društvu in društvu invalidov, da upravljajo svojo tisto poslanstvo, za katero je pač društvo ustanovljeno. 3. december je dan invalidov. Pomembno je, da se spomnimo na invalide, da jim omogočimo čim bolj enakopravno življenje, da poskrbimo za njih, kolikšni meri se pač največ da. Tudi v občini Mislinji kar neke stvari urejamo. Zavedam se, da še imamo kar par stvari za urediti, ampak skupaj z njimi bomo prišli do cilja. Seveda ne danes, ne jutri, ampak čez kakšno leto, 2 bomo vse tiste pomankljivosti, ktere so tudi v naši občini odpravili. Kako pa občina Mislinja sodeluje z Društvom invalidov ter na kakšen način? Jaz moram reči, da z Društvom invalidov zelo dobro sodelujemo in takšnega sodelovanja se želim z vsemi društvi. Pa moram reči, da tudi vsa društva v naši občini dokaj dobro delajo. Ne? Moram reči pa, da invalidi zelo dobro in jim na tem mestu čestitam in jim želim vse dobro v naslednjem letu, čim manj nezgod, veliko sreče, zdravja in tudi uspehov na svojem in tudi poslovnem življenju. Kmetica leta 2022, gospa Majda Sinrajh, je ena tistih klenih ljudi s polno vero v življenje. Čeprav so ji morali zaradi obolenja ožilja amputirati nogo v letu 2019, je živ dokaz ponosa in klene volje. Kako pa gleda na ta praznik? Ponosna na Slovenijo, da se obeležuje ta dan invalidov, kajti to ve samo najbolj invalid, ki je sam gibalno omejen, a kakršnikoli v drugi obliki invalidnosti. Je pač tako, infrastruktura pri nas je čisto tudi odvisna, tudi od nasplošno vsega, tudi od posameznih občin, od drugih donatorjev, karkoli, ki bi bilo res potrebno, da bi se mogoče tudi malo, tudi več zavzeli za invalide, kajti veliko je stvari, ko nisi samostojen, ko moraš, ko rabiš pomoč, čeprav ne mogoče vsak dan, ampak občasno. Majda Sinrajh je aktivna in ponosna članica Društva invalidov Mislinja, na kar je še posebej ponosna.
da je tudi res tako številčno članstvo, zelo, zelo aktivni. Če že to pomisliš s temi bivališči oziroma hišicami, ki res lahko si z malimi denarjem, mislim malim denarjem, z manjšim stroški, si tudi lahko, da se res greš malo na dopust, malo kopanje in to in res vsaka jim čas ponos in na splošno druženje in vse. Res moram pohvaliti tudi sedajšnjega predsednika, tudi prejšnji, ki se res, res aktivno ukvarja, se zavzema za nas invalide, kar je res to vredno pohvale. Kar pa tudi župan, mislim, da imamo tudi takega župana, ki tudi invalidi, smo mu tudi njemu, tudi bi lahko rekla, tak narekovaj na prvem mestu. Nastop tretje osnovne šole Slovenj Gradec, ki je razvnela dvorano in pokazala, da invalidnost ne predstavlja omejitve na prvem mestu. Na prvem mestu je še vedno dobra volja, ljubezen do življenja, kreativnosti, nastopanja in predvsem do tega, kar si želimo vsi. Uživanja. Cenjeni gledalke in gledalci, to je bilo za danes v Koroških dogodkih vse. Vabljeni, da se nam znova pridružite naslednji teden, ko vam bomo pripravili nove, več kot zanimive prispevke z celotne Koroške in širše. Hvala za pozornost in lep pozdrav.